štirje in pa pet. Ja, procentualno, če gledam, je bilo to, no, koliko nas je, devet, okrog 50 zaposlenih. To je tudi dobro. Pa na kaj je potrebno biti še posebej pozoren, ko se prijavljajo taki projekti? Kadar se prijavljajo taki projekti? No, glede na izkušnjo, ki jo imamo trenutno, ne vem točno, kaj je prav, kaj ne. No, mogoče ne poveš. Ja, leto smo prijavili dva projekta. In sicer projekta, eno je bilo ta mobilnost v praktično usposabljanju in izobraževanju in pa mobilnost osebja. Na prvega, kjer sem rekla, praktično smo, prvega so nam izvrgli, druga so nam potrdili. Tako da, ker sem vse projekte pisala jaz, zdaj jaz sem videla tega, ta zadnjega kot najboljšega, ne, tako da ne vem, zakaj so nam izvrgli, ne. Ne vem, na kaj moraš biti prav točno pozoren. Nimamo pa pravice pritožbe. Žal nam je le, da eno leto naši dijaki ne bodo imeli možnost upravljati prakse na tak način, ker smo se izkazali in ker smo jo vzeli res kot eno odlično izkušnjo in dobro popestritev. To dano vrednost naše prakse. Hvala. Predajam mesto Tini Vrčon, ki je bila letos na strokovnem usposabljanju na Portugalskem. Tina, kako je bilo opazovati tuj šolski sistem? Jaz mislim, da drugače kot zanimivo to ne more biti, ne. Razširiti obzorja, pogledaš nekam drugam, greš iz tega svojega okolja, ki si ga navajen. To je sicer fajn, ki daj na občutek varnosti, da tiste tvoje odnosi, dnevi tako kot tečejo, ampak zna biti pa tudi nevarno, da se v to uloviš in prevečuješ. Tako da to je bila, mislim, res dragocena in zelo dobrodošla izkušnja. Vsaka taka izkušnja, mislim, da je. Verjetno si primerjala naš šolski sistem z njihovim? Ja, bili smo zelo dobro poučeni, tam nas vidite na dopoldanskih seminarjih, ker nam je ta mladenič, polna energija, res predstavil tako ta portugalski sistem od vrtcev do univerze, da smo imeli skoraj občutek, da ga res vsaj v tistem trenutku bolj poznamo kot našega, ne. Tako da zdaj gremo v Ljubljano, rekli se iz obraziče. In smo potem to tudi vse v praksi videli, preverjali, niti ne toliko v kakšnih slabostih, tu je pri nas boljša, ampak res eno radovednost, da vse skupaj spremljaš, srkaš, neprestano se ti porajajo vprašanja, sploh tam, ki pride do res kakšnih takih konkretnih zadev, metod, ko pa tudiš, kako oni nekaj naredijo, kot cilje, mislim, da imajo vzgojne ustanove po različnih državah približno iste, seveda pol vide na svoje kulture, zgodovino, razvoj vse skupaj, to drugače peljejo in to je fajn, ko pol te spodbuja k temu, kaj bi se dalo, kaj se ne bi dalo in tako naprej. Mi je pa žal, ker smo imeli v načrtu tudi to, smo se veselili, da gre še ena ekipa, da tisto, kar smo mi recimo tako zelo na široko spoznali, poglobijo, kjer nas bi res zanimalo, ker mislim, da imajo dobre stvari, sami so precej razvijali, glede na to, da je bilo njihovo šolstvo kar precej časa v zaostanku in bomo, mislim, tako, pa bomo počakali eno leto. Eno leto, ja. Kljub vsemu, kljub temu trenutnemu razočarenju, bi morda prebrala besede ekipe CMEPIUS, ki pravijo takole. V Erasmus Plus projektih, v katerih so sodelovali že skoraj vse srednje šole, je vaša šola, srednja šola Venobilon Ajdovščina, ena izmed tistih, ki so aktivne že skoraj od samega začetka. Sodelovanje nenehno nadgrajujete, ker na ta način svojim dijakom in zaposlenim omogočate osebni in strokovni razvoj. Študije in evalvacije, kot tudi naše opazovanje, so pokazala, da so ključni pogoji za trajne, in kakovostne učinke, predvsem podpora vodstva in stalnost v sodelovanju. Vse to srednja šola Venobilon Ajdovščina odraža v svoji praksi, kar je zagotovo primer dobre, ne le dobre, ampak odlične prakse. Tako lepo. Bomo drugo leto poskusili ponovno, da bomo uspešni. Glasba drugič. Vabim našo mlado flautistko Tanajo, da nam zaigra sonatino.